Tretje vprašanje. Želela bi odgovor na težavo s hrbtenico. Namreč vsako jutro se zbudim z bolečinami v celotni hrbtenici in traja nekaj časa, da se sestavim. Tako je že odkar pomnim, v zadnjem času pa so bolečine še bolj izrazite. Zadnje dni me hoče zgrabiti v lopaticah, enkrat v desni, drugič v levi. Pred 2 leti sem imela hernijo v ledvenem delu hrbta. Pri težavah s hrbtenico je vedno, ali pa skoraj vedno, vzrok povišana napetost mišic v trupu, še posebej povišana napetost trebušne mišice, sprav sprednjega dela telesa. Pri vas to definitivno je, kar kaže to, da vas grabijo v bolečine v lopaticah, enkrat v levi, v desni, drugič v levi, kar pomeni, da imate zgornji del hrbta, pa tudi seveda ledveni del hrbta močno napet in se v bistvu vlečete nazaj. Se pravi, tako kot če se hočem nazaj povleči, moram mišice, ki povezujejo ramena prek pleč dol proti zadnjem delu medenice, se morajo napeti in vlečem se nazaj kronično, da me pol recimo zagrab krč ali pa me zaboli med lopaticom, pa lahko samo zaradi tega, če imam sprednji del telesa, se pravi mišice sprednjega dela od oči dol čez obraz, čez prsen koš, čez trebuh do sramne kosti napete. In te mišice, če jih držim napete, pa ne napnem tudi hrbet, me vodijo v sključeno držo, se pravi grem v držo starega človeka ali pa držo prestrašenega človeka ali pa držo človeka, ki ima aktiviran refleks rdeče luči. Če hočete več zvedeti o rdeči luči, imate na aeku.si članek o tem, pa si lahko to preberete. In zdaj rdeča luč običajno je aktivirana zaradi strahu, žalosti, krivde, razočaranosti, otožnosti in je v sodobnem svetu zelo pogosto aktivna že pri zelo mladih ljudeh ali pa pri ljudeh srednjih let. Težava pa je, da če imamo kronično zakrčene mišice sprednjega dela telesa, pa nočemo biti puklasti ali pa viseti naprej, moramo temu primerno bolj napeti mišice zadnjega dela telesa in vleči zgornji del telesa nazaj in potem pride do kronično povišane napetosti, tako po hrbtnem kot po trebušnem delu pršnega trupa, ki pa seveda zaradi te povišane napetosti vleče medenico gor proti ramenom, ramena poriva dol proti medenici in dobimo v bistvu kot neke vrste šravštok, se bo primež, kjer vmes med katerim je pa seveda kdo, je pa hrbtenica. In ta pritisk, ko ramena vlečete dol proti medenici, medenico pa povlečete gor proti ramenom, če dovolj dolgo traja in je dovolj močen, kar pri veliko ljudeh je, seveda tok dvigne pritisk v hrbtenici in hrbtenico da pod močen tlačen pritisk, da seveda pride do sprememb, tako do spremembe funkcije hrbtenice in kot do sprememb strukture hrbtenice, kar se potem pogosto spremeni tudi v hernijo, ker hernija sama po sebi pomeni pa, da vam je gel, ki ga imate v medvretenčni ploščici, porinilo ven iz medvretenčne ploščice in takrat dobite hernijo. In pa če se čisto vprašamo, kakšna energija more obstajati, da lahko ta gel tam, kjer more biti, porine ven v drugo okolje, kjer nima kaj delati, je logičen odgovor, da mora biti dolg časa visoka potencialna energija, da se to sploh zgodi. Sam AEQ je zelo globoko usmerjen v spremembo mišičnih napetosti v trupu, zaradi tega, ker je tukaj osnovna celica, osnova, baza samega človekovega telesa in vse vaje, ki jih učimo pri AEQ-ju, izhajajo iz mišic med medenico in ramenskim obročem in seveda zaradi tega pride do
do večanja sposobnosti čutenja, koliko je ta muskulatura zakrčena. Spravo zmanjšujete senzorno amnezijo ali pa senzorno utrujenost. Bolj ko zmanjšujete to senzorno amnezijo pa senzorno utrujenost, bolj čutite, kakšne so mišice v resnici, bolj se zavedate tega in potem lahko z močjo zavesti vplivate tudi na motorno vejo živčnega sistema in greste v postopno učenje, kako zmanjšate napetosti v mišicah in mišice v bistvu spremenite in napetost v mišicah, poprečno napetost v mišicah zmanjšate in s tem se v bistvu zmanjša tudi napetost v trupu in manjša, ko je napetost v trupu, manj vlečete medenico proti ramenom, pa ramena porivate dol proti medenici, bolj pride do razbremenitve hrbtenice in s tem v bistvu se zmanjšujejo tudi težave s hrbtenico. Na splošno je pa seveda, sploh če imate težave gor v vratu ali pa med lopaticami, je potrebno ugotoviti, česa vas je strah, zakaj imate mišice, ki so aktivne pri čustvih strahu, žalosti, otožnosti, obupa, zakaj jih imate napete tudi takrat, ko se ne zavedate, da bi imeli razlog za strah, da bi imeli razlog za žalost, da bi imeli razlog za obup, ker dosti pogosto se ugotovi, da dejansko tudi sam otrok ali pa odrasla oseba ima te mišice zakrčene zaradi tega, ker je živel v družini, v okolju, še posebej z mamo, ki je imela močen strah, žalost ali otožnost, občutek krivde v sebi, za kar je lahko imela popolnoma objektivne razloge, ki jih pa otrok v bistvu ni imel, ker je živel v drugačnem okolju, ampak je skozi programiranje in prenos vzorcev vedenja med mamo, med staršem pa med otrokom tudi sam prevzel, da je normalno stanje to, da ima napeto sprednjo stran telesa in seveda potem z vsakim letom je verjetnost, da ima težave s hrbtenico večja in močnejša. Tako da to je že dejstvo, da se zjutraj zbudite z bolečinami v celotni hrbtenici, pomeni, da vaš živčno-mišični sistem ne deluje primerno, kar pomeni po noči, ko spimo in smo brez zavesti, ni nobene realne potrebe za povišen mišičen tonus, ker itak nič ne moramo narediti, če se ne zbudimo najprej, in kaže na kronično povišen mišičen tonus in kaže na obstoj senzorno-motorne amnezije ali pa utrujenosti. Tema je pa namenjena AIQ metoda, AIQ pristop, da lahko to počasi z učenjem in primernim izvajanjem vaj pod vodstvom učitelja AIQ metode ali pa AIQ učitelja na splošno počasi uredite in s tem v bistvu povečujete svojo sposobnost čutenja in vpliva na mišično stanje, najprej, ko ste pri zavesti, se pravi v času budnosti, potem pa bolj, ko znate te stvari urejevati, ko ste budni, bolj v bistvu opazite, kaj vas bremeni, kaj vas stiska, kaj vas pritiska, zakaj morate biti toliko napeti, česa vas je strah, zakaj se držite ali pa imate na mišične napetosti, kot da ste žalostni ali otožni in potem lahko postopoma spreminjate in bolj, ko to izboljšujete skozi učenje v budnem stanju, bolj se seveda počasi spreminja tudi vaše stanje, kako se zjutraj zbudite, ker oseba, ki zna urejati probleme, ki ima primerno čustveno zrelost, da ga ni strah jutrišnjega dne, se zjutraj ne zbudi trda od strahu pred dnevom, ki prihaja, kar je v bistvu najbolj pogost vzrok, ki ga najdem, ko delam z ljudmi, ki se zjutraj zbudijo z bolečinami v telesu ali v celotni hrbtenici. Ker čeprav ima ta oseba lahko mnenje ali pa tudi prakso, da zna urejati probleme, se potem vedno izkaže, da ima določeno področje ali več področij v življenju, kjer ima pa kronično nemoč, kronično nesposobnost začutiti, kaj se v resnici dogaja, delovati, uporabiti primerna čustva, biti primerno čustveno učinkovit in potem ga je strah prihodnosti, ker se zaveda ali pa na telesnem nivoju v bistvu telo kaže,
da ga je strah prihodnosti, ker je v bistvu neučinkovit v urejevanju določenih problemov. Zato je glavni in bistven del AIQ pristopa, se pravi tako pri AIQ metodi, kot pri AIQ dihanju, kot pri AIQ odnosih, delo z učiteljem AIQ-ja, ki ima primerno čustveno zrelost, da lahko uči stranko, ki ga je izbrala zato, da se bo pri njem učila AIQ pristop, ter v bistvu z svojo višjo čustveno zrelostjo na določenih področjih pomaga stranki spoznati, kje ona ne deluje pravilno, ali pa da lahko stranka sama zazna, na katerem področju ima senzorno-motorno iluzijo, na katero jo opozarjajo kronična stanja v njegovem telesu ali v njegovih odnosih. In ena od takih kroničnih stanj, ki je zelo pogosta, so tudi kronične težave s hrbtenico.